dragi bratje in sestre, vsi gledalci vašega kanala. Počasi se približujemo k koncu cerkvenega bogoslužnega leta in na predzadnjo nedeljo nam Božja beseda spregovori o poslednji sodbi. Evangelist Marko poroča, da bo v tistih dneh, po tisti veliki stiski, sonce otemnelo in luna ne bo dajala svoje svetlobe. Zvezde bodo padale z neba in nebeške sile se bodo majale. Tedaj bodo videli Sina človekovega, priti na oblakih in z veliko močjo in slavo. V zgodovini so se našli mnogi, ki so napovedovali konec sveta. Zlasti ob nedavnem prehodu v tretje tisočletje, ali pa se spomnimo napovedi o koncu sveta leta 2012. Ostanimo mirni in se nič ne vznemirajmo zaradi kakršnih koli eksotičnih napovedi katastrof. Zadosti je, da preberemo zadnji stavek današnjega evangelija. Za tisti dan in uro pa ne ve nihče, ne angeli v nebesih, ne sin, ampak samo oče. Tako je Bog modro odločil v naše dobro. Kajti če bi vedeli za dan in uro, bi zapadli v preplah, namesto da bi živeli vsak trenutek v izpolnjevanju Božje volje. Poleg tega pa nam to, da ne vemo, kdaj pride konec sveta, pomaga živeti našo končnost, kot kraj spreobrnenja in strahu pred smrtjo, predvsem v sinovsko prepustitev v očetove roke. Ni pomembno vedeti, kdaj bo konec. Živeti moramo ta trenutek pričakovanja. Vemo, da se gotovo konča. Če niti angeli v nebesih, niti sin ne vejo za dan in uro konca, ali je potem mogoče, da za zadnjo uro in dan ve kakšen privrženec sekte, kakšen verski skrajnež ali pa nekdo, ki se čuti pooblaščenega, da razglasi konec sveta. Za konec sveta ve samo oče. Ob koncu sveta bomo videli Sina človekovega priti na oblakih. To je velika Jezusova obljuba in k temu srečanju z njim nas vodi zgodovina in Božja roka. Jezus je tisti Sin človekov, sodnik zgodovine, ki k nam prihaja naproti. On je za nas umrl na križu. Na križu, kjer je bilo vse dopolnjeno. Sedaj je na nas, da hodimo za njim, da poznamo sodnika in njegovo sodbo. Oznanilo Kristusovega prihoda nima namena, da bi v tistih, ki si prizadevajo za pošteno življenje, prebujalo stisko in strah, ampak prav nasprotno, zaupanje in upanje. Živeti moramo v zaupanju. Konec sveta ne pomeni padec vsega v nek nič, ampak izpolnitev vsakega upanja prek vsakega in nad vsakim pričakovanjem, ki se ga nihče ne more zamisliti. Konec sveta tudi ni nekaj strašnega. Nasprotno, je najbolj želeni cilj. Je cilj, po katerem hrepenimo. Lepo je, ko vemo, da ne gremo nasproti nekemu hladnemu niču, nekakšnemu neskončnemu breznu, ki vse srka vase, ampak gremo na srečanje z njim, ki nas ljubi in nas je odrešil svoje krvjo na križu. Zato moramo paziti, ko govorimo o prihodu našega Gospoda Jezusa Kristusa, če govorimo omejeno. Lahko nekateri vidijo v tem le podobo večnega jeznega Boga, ki komaj čaka, da bi razlil svojo jezo nad svetom. Toda to ni svetopisemski Bog, kot ga opisuje psalem, ki pravi, da je usmiljen in milostljiv Gospod, počasen v jezi in bogat v dobroti. Čez mesec dni bomo stopili v sveto leto usmiljenja. Papež Frančišek nas spodbuja, da naj to usmiljenje, ki ga do nas izkazuje Bog, ki nas tolaži, nam odpušča in daje upanje, tudi mi izkazujemo vsakemu človeku. Saj je usmiljenje pot, ki povezuje Boga in človeka, ker odpira srce upanju, da bomo vedno ljubljeni, ne glede na meje, ki jih postavlja naš greh. Želim vam,
da bi se na praznovanje tega svetega leta pripravili s srcem, ki bo odprt za Božje milosti, saj nas Bog prihaja rešiti slabotnosti, v kateri živimo. Saj ko se nas dan za dnem dotika njegovo sočutje, lahko tudi mi postajamo sočutni do vseh.